Najlep glasbeni pozdrav in dobrodošli na portalu igram.si. Danes bomo predstavili lekcijo, kako si pravilno nadeti harmoniko na ramena in kako pravilno dati dol. Torej, če začnemo. Harmonike prijemamo v roko. Najboljši način je, da z eno roko prijmemo spodnjo stran harmonike, si nadenemo en pas, nato z drugo roko preprimemo, si nadenemo še drugi pas in harmoniko lahko spustimo. Takoj bomo čutili, da je celotna teža harmonike sedaj na naših ramenih, kar je zelo slabo. Recimo za mlajše in starejše generacije lahko to povzroči velike bolečine. Zato imamo na zadnji strani, imamo zaradi tega sponke, katere lahko zapnemo in sicer samo z levo in desno roko preprimemo in harmoniko zapnemo. Takoj bomo čutili, da je celotna teža harmonike sedaj šla po celem telesu. Najbolj pomembno je to, da starejše in mlajše generacije, kar bi jaz osebno priporočal, da se recimo usedejo, ko si dajo harmoniko gor, ali pa na primer mlajše generacije, da si poiščejo pomoč staršev ali koga drugega. Sedaj bomo pa pokazali, kako si pravilno harmoniko dati dol. Princip je čisto isti. Zopet, z levo roko sežemo do sponk, harmoniko odpnemo, z eno roko primemo harmoniko dol, ni važno, z levo ali z desno, odstranimo en pas, harmoniko zopet preprimemo, odstranimo drug pas in na to harmoniko pazljivo položimo na kovček ali na tla. Takole, to je bilo za to lekcijo to in upam, da se vidimo zelo kmalo. Pa en lep glasbeni pozdrav!